Črnomaljski kulturni dom je bil včeraj prizorišče 35. srečanja otroških folklornih skupin Bele krajine, ki se ga je udeležilo kar 14 belokranjskih otroških folklornih skupin. Otroci res živijo za kulturo pri vas. Vidi se, da res negujete ljudsko glasbo pri otrocih preko igranja, na primer tamburic in teh stvari. Potem učite jih v šoli različne vaše igre in seveda to se pozna, na vzgoja se pozna tudi na otrocih in seveda zanimanje je večje. Je ob koncu srečanja dejala strokovna spremljevalka Aleksandra Petrovič, ki je budno spremljala nastope mladih folkloristov. Na odrih je stopilo več kot 300, med njimi pa so bili tudi otroci stari komaj 4 leta. Pomembno je, da se otroci čim prej vključijo v folklorno skupino, pravi vodja Dragotuških petelinčkov. Takrat, ko se otroci še igrajo, da pridejo na oder preko igre in da jim to, bom rekla, postane en način tudi druženja in da vaje niso tisto stereotipske, da klasične, folklorne, ampak da dejansko uživajo, da se igrajo. Igra sodi k njihovemu nastopu, vse se pri tem tudi najbolj sprostijo. Takrat so na odru bolj naravno, se tudi vedejo, se razigrano, otroško, seveda pa tudi zmorajo že prve plesne korake in kar smo danes tudi videli. Nekatere skupine so svojo odrsko postavitev gradile na starih otroških igrah, druge na petju in plesu, mnoge pa so zaplesale tudi belokranjska kola, ki jih plešejo tudi odrasli folkloristi. Prav je, da se učijo že od majhnega, da spoznajo slovensko kulturo, da spoznajo svojo okolico in da se s to dejavnostjo, namreč folklorna dejavnost zajema od petja, plesa do igre, glasbe, da se s to dejavnostjo lahko otroci sprostijo, da je to njim zabava in veselje. Lepo je, da imajo vse skupine folklorne kostume in še lepše, da so otroci tudi dobri pevci, ne le plesavci, pravi Petrovičeva. Kakšne pomanjkljivosti, seveda pri majhnih so še pri korakih, seveda še ne morejo, nekateri so verjetno imeli tudi prvi nastop, kar pa se s časom potem seveda izboljša. Mladi folkloristi so vsekakor pokazali, da se za podmladek in prihodnost belokranjskih folklornih skupin ni bati. Edino morajo najti nekako čarobno formulo, kako iz šolskih vrst preiti potem v mladinske in v odrasle skupine.